Kaj storimo, če se nam zgodi pacient oziroma ponesrečenec, ki ga je treba oživljati? Torej, najprej seveda poskrbimo za svojo lastno varnost, torej preverimo okolico, če je varno, na to pristopimo k njemu, preverimo odzivnost in če zakličemo klic na pomoč v okolico, da nam pride še nekdo pomagati. Na to sprostimo dihalno pot, preverimo, ali oseba diha, torej v 10 sekundah gledamo prsni koš, ali se dviga ali spušča, potem poslušamo in čutimo njegov izdihani zrak na našemu licu. In se odločimo, ali oseba diha ali ne diha. Če oseba diha, ga damo v prilagojen stabilni bočni položaj. Če pa ne diha, kličemo 112, povemo, kje smo, kdo smo, koliko imamo ponesrečencev, ali je to otrok ali odrasel, kje se nahajamo in da bomo začeli z oživljanjem, kajti oseba ne diha in da seveda potrebujemo avtomatski električni defibrilator. No, to določimo samo mesto masaže, torej na sredino prsnega koša, med predzadnjim rebrom in med ključnico. Naredimo 30 masaž, tam nekje 5 do 6 cm globoko. S tem stisnemo srce med našo silo, torej med našo močjo in med hrbtenico. In po 30 masažah damo 2 vpiha, predtem pa seveda sprostimo dihalno pot in damo vpih in na to še en za drugim. No, to spet nadaljujemo za samo masažo. Če imamo avtomatski električni defibrilator na razpolago, ga seveda tudi uporabimo, prilepimo elektrode na golo kožo in sledimo navodilom. Ko avtomatski električni defibrilator reče, da analizira in se vsi omaknemo stran, s tem preverja, ali je prisoten srčni ritem ali ne. In ko nam sporoči, da je električni sunek potreben, pritisnemo na osvetljujočo se luč in izvršimo električni sunek.